Zahvaljujoč novemu modelu vozila Renault Clio se po noči na cestah ne boste več vozili skozi zatemljena območja. Opremljen je s sistemom samodejnega vklopa dolgih luči, ki deluje prek kamere na vrhu vetrobranskega stekla. Za vklop funkcije enostavno zasukajte ta obroček, da se simbol avto poravna s to oznako. Ta kontrolna lučka med nočno vožnjo nakazuje, da je vklopljen samodejni preklop z dolgih na zasenčene luči. Ko je vklopljen, sistem za samodejni preklop z dolgih na zasenčene luči preklaplja med dolgimi in zasenčenimi lučmi ter obratno, odvisno od svetlobnih razmer in vozil, ki vozijo pred vami, ne da bi vi ukrepali. Kako deluje? Kamera vizualizira okolico, da lahko sistem samodejno vklopi dolge luči, če je zunanja svetloba manj intenzivna, če pred vami ni vozil, če ni zaznavnih virov svetlobe ali če je hitrost vozila večja od 40 km na uro. Sistem preklopi na zasenčene luči, ko se vam približuje drugo vozilo ali vas vozilo prehiteva ali pa vozite s hitrostjo manjšo od 30 km na uro. Na enak način se dolge luči izklopijo, ko vstopite na območje javne razsvetljave. Za izklop samodejnega vklopa dolgih luči obroček z položaja avto zasukajte v drug položaj. S potiskom upravljalne ročice boste vklopili samodejen vklop dolgih luči in vklopili ročen vklop dolgih luči. Za ustrezno delovanje sistema zagotovite, da kamere ne ovirajo umazanija, blato ali sneg. Zdaj ste seznanjeni z vsemi prednostmi tehnologije samodejnega preklopa z dolgih na zasenčen luči, ki vam na poti zagotavlja udobje in varnost. Želimo vam veselo vožnjo z novim modelom vozila Renault Clio.